današnji ponedeljek bo pa za me malo drugačen. Ker tukaj za mano je en hud avto, pa tudi en hud voznik, ki ga verjetno že vsi poznate in jaz že komaj čakam, da me zapele s tole zverino. Tole je torej Toyota GT86. Avto, o katerem sem že zelo veliko slišal, nisem ga pa dejansko še imel priložnosti sprobati. Tako da jaz se danes prav veselim, pa da imam zraven tudi enega pomočnika, ki dejansko ve, kaj dela za volanom, tako da bo res izkusila ta avto, tako kot se zagre. Pa da jo najprej malo pogledamo od odzune, meni je tale barva perfektno narejena za tale avto. Lepo poudar njegove linije, sploh pa ta kupejevski izgled res pride do izraza. Spreden del je res agresiven, meni se zdi, da prav vse skupaj lepo poveže in dejansko linija teče čez streho in nazaj dol. Zdaj, vsak, ki je pa že kdaj videl kakšno Toyoto, mogoče na internetu, ste pa vsi videli, da kupci, ki jo imajo, prvo zamenjajo tale spoiler z nečem višjim in mislim, da bi ga tudi jaz. Nope. Kar se tiče notranjosti, res ni ta avto nič posebenega. Dejansko, čim bolj lahko, čim bolj preprosto, ima še kar veliko gumbo, ampak ima pa tudi ta nov touchscreen, ki ga prejšnja generacija ni imela. Ampak to je pa tudi to, dejansko avto je bolj za dve osebi, kakor za štiri. Tukaj zadi bi mogoče spravil dva manjša otroka, ampak to je pa tudi to. Jo bi pa hiter pripeljal v šolo, če bi se jima res mudil. Evo, in že sva se znašla v avtu. Zraven mene je torej rally voznik Grega premrl. In on mi bo danes pokazal vse dobre lastnosti tega avta. Zdaj pa, ko vem, da si ti že par dni preživel s tem avtom, mi lahko na začetku poveš tvoje prve občutke oziroma kako se ti zdi ta avto? Že tako lahko rečem, da je na male igrača. In je tudi že na pol dirkalnik, ker ima sicer tudi špero, je zadnji pogon. Ker se tudi kar občuti. Težišče ima že razporejeno. Že na tako informacijo, ko smo tudi ti dal, je že sam trikotnik, kako so ga razporedili zaradi same teže. In tako se tudi to občuti. No, je že en tak mali go-kart, prava igračka. No. Tako je. Zdaj, če se ne motim, je 53, 47 razmerje. In kakor si mi že prej povedal, so pa je tudi tank naredil tok majhen, da ga imaš dejansko res samo za tam okrog 500 km, ne? Še tu manj. Ker sem jaz vozil, sem rekel, res eno normalno vožnje en dan in je prišel na 8-7. In ko sem tam kupono, ga mi je napisal za 450 km, tako da igračka. Ja. V bistvu je vse narejen tako, da za avtom dejansko uživaš. Zdaj, avto ima samo 200 konjev. Brez turbine, ampak to ni en tistih avtov, ki bo imel to konjev, da bo se dejansko do izraza z njim prišli samo na dirkališču, ampak dejansko rata zabaven tudi na navadnih cestah. Fora je v tem, da je lahek, da je vodljiv, da je volan zelo direkten. In to je v bistvu ta prava zabava, ne pa 300, 400, 500 konjev. Res je, ni tu za po avtocesti, da smo vozili 300 euro, ampak da gremo recimo dirkališče na gaj, na track day, da si damo malo duška. Tako. Ima tudi opcijo, da si lahko meramo čas. Aha. Bomo tudi potem lahko pokazali, tako da je že vse pripravljeno, da se usedemo do povdne v soboto in gremo lepo na gaj ali pa na grobnik in si damo duško. Tukaj imaš zdaj best lap, total lap rekord, imaš pa tudi za G-je zamjert. Evo, tukaj recimo. Zdaj imamo 0.3. Pa tudi če zažlajfa imajo 0.5. Res ti da, ker pol malo tudi ti kaže brake, ti pokaže, koliko imamo gasa. Kaj imamo še? Aha, tukaj nam kaže celo območje, ki smo se vozili lahko pri zadnji vožnji, kjer G so bila tudi kar do konca, ampak po navadnih cestah ni pametno dirkati, tako da je samo ena dinamična vožnja. Nikoli naš doprije na cesto, kaj nas lahko preseneti. No, zdaj pa je bej čas, da še sedem malo za volan, da vidim, kaj zmore ta avto.
Zdaj iz prve lahko že takoj potrdim, da je volan res direkten, dejansko takoj, ko se usedeš v avto, imaš ta občutek, da je avto izredno vodljiv, izredno natančen. Pa še en velik plus je pa tudi menjalnik, ki ima zelo, zelo kratke hode. Sicer ima malo več upora, ampak vse je prav tako, ker je le športan avto. Pa tudi zvok ni švah. Opaziti tudi za sveti ločka, daj menjati. Za predstavljati, ja, to je pa tudi uporabno. Ti pa res pokaže zadnjo tisočinko, kako ker če zamuješ, ti prije do limitatorja. Je pa dejansko res tako čist mini zadeva, ampak zelo pomaga dejansko, tudi če ne gledaš dol na števce, vidiš v enem kotičku očesa, vidiš to lučko. Je pa dejstvo, a ne, motor je atmosferski in res se rad vrti v višave. Moram reči, da avto niti ni, je trd, ampak ni pa neudobno trd. Torej, če na hiter povzamem Gregatove besede, ta avto je dejansko za tiste, ki res radi uživate v vožnji. Nima preveč moči, tako da je lahko do konca izkoriste tudi na kakšni taki malo bolj prazni cesti, pa dejansko avto uboga. Uboga volan, uboga stopalka za plin, ki je res odzivna in to je tudi zame tista prav užitek v vožnji, da dejansko veš, kaj bo avto naredil v kakšnem trenutku, da čutiš podlago na cesti. Ampak bi se pa z mano sigurno strinjal vsak, da rab tudi kakšen malo bolj ekstra izpušni sistem tukaj zadi. Evo, ker sva že na morju, sva se zapeljala tudi še do Solin. Na koncu bi se samo zahvalil avto hiši Rep, ki nama je posodila tega lekonička tukaj za test, pa tudi Gregatu, da si je vzel par ur časa z mano, da sva posnela tale test. Ja, hvala tudi tebi. Sva imela kar lepo eno uro vožen. Tako. Upam, da še kdaj. Pa fajn se mejte, pa dirkite na dirkališčih, ne po cestah. Točno tako. Pa če še niste subscribali, zdaj je ta prav čas, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!